Tudi če pred testom se učim doma, pa pišem zraven, pol zmeram na testu z istim kuljem pišem. Vraževera nisem nič. Poznam stare vraže, ki moraš potrgati na les, če hočeš, da se nekaj ne zgodi ali da se zgodi. U nas pika polonco je, ker ti, če ti preleti kao, ti prinese srečo. Pa da ne smeš odpreti dežnika, ki si v hiši. Če razbijaš ogledalo, ti prinese 7-letne sreče, pol če vidiš dimnikarja, se za gumb primaš. Vraževerje izhaja iz navad naših prednikov že iz časa prazgodovine. Želja, da bi lahko človek preprečil bolezni in nesreče in vplival na naravo, je rodila različne vraže. Dež, strela, grom, let, ptic, živalski glasovi. Vse to je človek povezal s svojim življenjem. Tako na nekatere dneve niso sejali, ker bi takrat lahko kdo umrl. Če so slišali skovik sove ali čuka, je to pomenilo smrt. Pajek je prinašal srečo in če je pot prečkala črna mačka, je to pomenilo zelo slabo znamenje. Če so želeli izničiti urok, so morali v mačko hitro uperiti iztegnjen kazalec in mezinec desne roke in reči, naj gre nesreča s tabo. Danes to nekateri še vedno počnejo, nekateri pa... Izmeram trikrat, čez levo ramo plunem. Nač pustim jo namer. Prav vraževerje pa je črnim mačkam prineslo več nesreče kot mucam drugih barv, saj se jim veliko ljudi še vedno izogiba. To opažajo tudi v zavetišču za živali. Druge barve bistveno hitreje najdemo novim dom kot pa črnim. To dokazuje tudi to, da pred nočjo črnih mačk, ki smo imeli, iskalo dom 19 črnih mačk, za primerjavo tigrastih mačk, ki je pa največ, pa samo 3. Pa res prinašajo nesrečo? A se vam zdi, da sem nesrečen? To staro vražo lahko opustite, saj so črne mačke ravno tako lepe in prijazne in lahko dobrim lastnikom prinesejo prav nasprotje nesreči. Veliko igrivosti in veselja.